Sedaj ima gospod Janez Janša, pripravi naj se Jani Möderndorfer. Izvolite. Hvala lepa za besedo. Zdaj, tema prihodnosti je verjetno tema vseh, ne samo poslancev, ki smo predlagali to razpravo. In to kljub temu, da je vladajoča koalicija že na odboru črtala sklepe in v bistvu razpravo o zaključkih onemogočila. Tako da tole prelivanje mačjih solz pač ni ravno verodostojno. In to se ni zgodilo prvič, ne. Kadarkoli je opozicija v tem mandatu predlagala kakšne rešitve, se je razprava o tem na plenarni seji praviloma onemogočila, ker so že na, ker ste že na odboru, mislim, težko rečem ste že, ker ni nobenega, ne, ker so že na odboru to praktično onemogočili z črtanjem sklepa. Je pa seveda ta razprava pomembna in pada v neki čas, ko pada tudi vlada oziroma ko je vladajoča koalicija zdaj prosi državni zbor, predsednika države in vse tiste, ki imajo v rokah odločanje o rokih prihodnjih volitev, naj skrajšamo njihovo agonijo. Tako približno smo včeraj poslušali predstavnike vladnih strank. Naj se jim skrajša agonija. To pač veliko pove o samo oceni tega mandata, samo ne bi zdaj o tem. Čeprav je bilo tudi v današnji razpravi tukaj veliko govora o tem, kaj je bilo, kaj bi moralo biti in tako naprej, relativno malo pa z izjemo gradiva in uvodničarjev o prihodnosti. So pa te zadeve, ki so bile naštete kot pogoj za boljšo prihodnost te države, seveda pomembne, so pa zelo iluzorne oziroma težko pričakujemo potem od tega konglomerata popravkov pri davčni, socialni, gospodarski, razvojni, prostorski politiki, da se bo to kar skupaj potem zlilo v neko lepšo prihodnost. Zato, da bo Slovenija v prihodnje tisto, kar na neki način izhaja iz ustavnega ukaza, vsem, ki kadarkoli upravljajo s to državo, se pravi država večje blaginje in večje pravičnosti, so potrebne neke predpostavke. Vsaj tri stvari v tem skupnem imenovalcu bi bilo potrebno doseči zato, da bi se te želje uresniči. Mogoče se je to zdelo komu preveč pavšalno in splošno, je pa po mojem mnenju to bistveno. Prva stvar, ki je bila že omenjena, je volilni sistem. Razprava o volilnem sistemu je starejša od slovenske države. Imamo trenutno v ustavi neko zavezo volilnega sistema, ki je pa v zakonu ni. Ustavno sodišče melje to dilemo. Neposrednega vpliva volivcev na izvolitev poslancev pa bo očitno mlelo še dolgo časa oziroma zagotovo tega oreha ne bo zmlelo do razpisa volitev, ki so pred nami. Pa tudi če bi ga, to, kar je trenutno v ustavi glede volilnega sistema, ni dovolj. Slovenija je potrebovala vsaj za nekaj mandatov ali dvokrožni večinski ali kombiniran volilni sistem, ki bi zagotovil večjo kvaliteto, večjo odgovornost in tudi večjo kvaliteto zakonodajne oblasti. Pa tudi večjo odgovornost zaradi tega, ker pač bi volivci neposredno ocenjevali nekoga, ki jih je zastopal. Zdaj ga ocenjujejo posredno in je od različnih razlogov odvisno oziroma od različnih vzrokov odvisno, ali je to potem nagrajeno ali ne. Imamo tukaj, bom rekel, primere, ko nekateri spretno bežijo pred to odgovornostjo tako, da enostavno pred vsakimi volitvami skočijo na listo tiste stranke, ki ankete kažejo najbolje. In se jih nikoli ne oceni. Večinski volilni sistem bi to seveda preprečil in zagotovil večjo kvaliteto
odločanja povrnil bi vsaj deloma zaupanje ljudi v moč demokratičnega procesa in slej ko prej ta korak Slovenija čaka. Mimogrede, izglasovali smo to na referendumu, ustavno sodišče je to potrdilo, pa je bilo to potem na način, za katerega danes ustavnopravna stroka pravi, da ni dopusten, izigrano. Danes ustavnopravna stroka pravi, da odločbe ustavnega sodišča ni možno izigrati tako, da neka rešitev, ki je razglašena za neustavno, potem zapišeš v ustavo. Natančno to se je zgodilo leta 2000. Za spremembo volilnega sistema je potrebna dvotretjinska večina, za to dvotretjinsko večino, za ta korak pa je seveda potrebna večja zrelost političnega razreda in tukaj je seveda vprašanje, ali ni to neki zaprt krog, iz katerega ni izhoda. In samo neka, lahko samo neka hujša kriza ta krog preseka. Upajmo, da ne. Vsekakor pa je samo po sebi umevno po vseh teh poskusih, vseh teh razpravah, da je sprememba volilnega sistema en od ključev do poti do večje blaginje, večje stabilnosti in tudi večje pravičnosti. Naslednji splošni pogoj za boljšo prihodnost, za več blaginje v tej državi je sprava. Dolgo časa je veljalo, da Slovenci smo razklan narod zaradi travm iz prejšnjega stoletja. Tisti, ki so jih povzročili, so večinoma pod rušo. Nekateri imajo grobove, drugi ne. Ampak zdaj je ta travma že v tretji, deloma celo v četrti generaciji. Nič ne kaže, da bi se te rane celile in da bi tukaj tudi samostojni državi našli ustrezno zdravilo. Je pa dolgo časa veljalo strinjanje, da je zdravilo za to sprava. Sprava pomeni poiskati resnico, sprava pomeni, da tam, kjer so zločini nesporni, da je neko obžalovanje, neko kesanje, tudi kak ukrep pravne države, če ne zaradi drugega, zaradi forme, in na tej podlagi potem neki skupen pogled v prihodnost. Slovenci smo z plebiscitno enotnostjo, z koraki v času osamosvajanja zgradili neko vrednostno osnovo za to spravo, ki pa se je potem, še posebej v zadnjem času, pospešeno razkrajala. In doživeli smo letos na tisti famozni proslavi v Dražgošah, da je slavnostna govornica ob aplavzih celotne tranzicijske levice, ki je bila tam prisotna, razglasila, da sprava ni več opcija. Rekla je, kakšna sprava, ve se, kdo je zmagal, zmagovalci pišejo zgodovino, poraženci pa nosijo posledice. Pa zelo drastične besede, še bolj drastično pa je tam pod tistimi hribi odmevalo ploskanje dela političnega razreda tem stavkom. Zdaj, če sprava ni opcija, zdaj kaj je opcija potem? Življenje v razklani družbi, prenašanje te travme še na peto pa šesto generacijo, nova državljanska vojna. Torej, sprava je predpogoj za boljšo prihodnost in lahkota, s katero je ta sprememba paradigme v delu političnega spektra, celotni ali pa vsaj delu tako imenovane levice, šla mimo slovenske javnosti, mimo neke kritične refleksije, je zaskrbljujoč. In tretji pogoj za lepšo prihodnost Slovencev je sprememba zakona o himni. Na prvi pogled se to komu zdelo smešno, ampak v ustavi, ki smo jo sprejeli v tej stavbi z velikansko večino leta 1991, piše, da je himna Republike Slovenije zdravljica.
In ko smo se osamosvajali, smo v različnih priložnostih peli, igrali Zdravljico takšno, kot je, ali pa ustrezen izbor kitic iz te pesmi, ki je veličastna. In vsaka kitica ima svoj pomen. Potem pa je gospod Školč leta 1994 predlagal zakon, v katerem piše, da je himna Republike Slovenije sedma kitica Zdravljice, ki je sicer krasen delček neke celote in brez tega delčka celote ni. Samo ta delček razglasiti za slovensko himno je pa v bistvu strel v lastno samozavest. Jaz sem doživel vprašanje od številnih tujih državnikov, ki so pač v opomnikih, preden so prišli v Slovenijo, videli tudi besedilo te himne, ki se jim potem zaigra, preden pregledajo častno enoto, in veliko njih je vprašalo, kako to, da ima Slovenija za himno Združenih narodov. Žive naj vsi narodi, nič narobe, ampak ta delček, to je himna neke večnacionalne skupnosti Združenih narodov, ta himna nič ne pove o nas, razen tega, da si pač želimo miru, kar je sicer v redu, ni pa to nacionalna himna. Torej v ta zakon je bodisi treba dati besedilo z ustave, bodisi vsaj sedmi kitici dodati drugo kitico. Danes smo imeli neki dogodek, kjer smo se spominjali tudi slovesnosti ob mednarodnem priznanju Slovenije. Sem bil takrat na obisku pri naših rojakih v Avstraliji, v Melbournu. In neki slovesnosti, kjer je bilo, mislim, da na tisoče ljudi, ki je bila zelo prisrčna, je na odru bil napis iz te slovenske himne, ki se je začel z drugo kitico Prešernove Zdravljice. Komunar, pred veselo Zdravljico, bratec moj zapet. Bog živi nam deželo, Bog žive slovenski svet. In tako naprej. In potem tudi sedma kitica. Ali kot je večkrat povedal in zapisal črno na belem slovenski pisatelj iz zamejstva Boris Pahor, tisti, ki jih mi kličemo, da bi postali naši prijatelji, ali pa tisti, s katerimi si mi želimo skleniti prijateljstvo, nas sprašujejo, kdo pa ste. Najprej se predstavite. Kdo si ti, ki želiš biti moj prijatelj? Zdaj, Boris Pahor o tem govori in piše že od leta 1994 naprej, neuslišano. Dogaja se, da ko ima daljši govor in to pove, potem gledaš televizijo in ravno tega dela ni tam. Nekdo to spretno reže. Po nekem pogovoru z Borisom Pahorjem je mene ta zadeva začela zanimati, tudi zaradi tega, ker so tej spremembi sicer nasprotovali, ampak kakega hrupa nismo zganjali. Ko sem prvič poslušal gospoda Pahorja, ko je govoril o tem, sem se sam čutil prevaran in sem šel malo raziskovati, kako je prišlo do tega. In glejte, v NUK-u so tudi zvezki, vezani zvezki časopisa, ki je izhajal kot glasilo Komunistične partije Slovenije v času druge svetovne vojne. In v zborniku letnik 1942, no, ime tega časopisa ni Komunist, ampak je Delo. Delo, glasilo Komunistične partije Slovenije. In v tem zborniku z leta 1942 je tudi nek tekst Borisa Kidriča, ki je sicer podpisan kot Boris Kalan. In na tem tekstu Boris Kidrič razpreda o tem, kako
bo revolucija prekvasila slovenski narod iz neke zaostale zgodovinske tvorbe v narod proletarcev, v internacionalni narod, in kako za takšen narod enostavno paše, da si za himno vzame internacionalno kitico Prešernove Zdravljice. Boris Kidrič je po drugi svetovni vojni in krvavem prevzemu oblasti s strani komunistične partije postal predsednik tiste izvršilne vlade oziroma izvršnega sveta. Bil je sekretar partije, ključne funkcije imel v svojih rokah, pa vendarle, ne, komunisti si v času, ko je bila Slovenija socialistična republika, tega niso dovolili zapisati v republiško ustavo. To se je zgodilo v samostojni Sloveniji leta 1994, v času, ko bi na nek način narod, ki je postal nacija, ki je dobil svojo državo, moral imeti poln zalet v razvojnem in vsakršnem smislu, in takrat se je začelo to samozavest enostavno omejevati na vseh koncih. In danes vidimo posledice. Vidimo posledice, ko predstavniki Slovenije, bili smo prvič recimo te posledice drastično, ko smo se pogajali za vstop v Evropsko unijo, ki je bil v nacionalnem interesu, ampak če danes pogledate pogodbe, ki so jih posamične države podpisale ob vstopu v Evropsko unijo, vidite, da so si različne države članice Evropske unije izborile različne bonuse in različne odpustke na različnih področjih, razno raznih, od Danske, Irske, praktično ni države, še posebej ne v tem zadnjem obdobju. Ko pogledaš, kaj si je Slovenija izborila kot neko izjemo, pa smo tam našli igralništvo, pa duty free, pa še to za neko omejen čas. Nobene zaščite tako imenovanih resnih slovenskih interesov, naenkrat je bil to, so bili interes duty free. Pa preskočimo mnoge druge primere, ki bi jih lahko navajal, pa ni časa. To zadnjo situacijo, ko smo skupaj z Novo Slovenijo vložili ustavni zakon za zaščito slovenskega premoženja, ki ga na podlagi nezakonitih in v nasprotju z mednarodnim pravom sklenjenih sodb hrvaških sodišč plenijo Slovenski državni banki. Kaj se je zgodilo, ko smo vložili ta zakon, ki bi ga itak morala vlada vložiti ali pa nekaj podobnega, ker se to dogaja od leta 2015, pa zato še vedno nismo. Šokantno je bilo prejšnji teden na seji Komisije za nadzor proračuna, ko smo te stvari izvedli. Jaz še nisem bil na bolj šokantni seji. Ampak potem je opozicija naredila to, evo. Mi smo vložili ustavni zakon in smo tudi rekli, pripravljeni smo sprejeti kakšnekoli spremembe, ki gredo v to isto smer, ne pogojujemo to z ničemer, mislim, da je to interes vseh, ki sedimo v tej dvorani, da se to zgodi. Hrvaška direktno krši sporazume, ki jih je podpisala in od katerih za razliko od arbitraže nikoli ni odstopila. Kaj se je zgodilo? Predsednik državnega zbora je poslal ustavni zakon v mnenje Evropski centralni banki, če bo ona dovolila, da Slovenijo sprejme ustavni zakon. Prvič, ustavna materija, ustava, ustavna materija je nad evropskimi predpisi, po evropski pogodbi. Slovenija pri ustavnih normah ni omejena z evropskimi predpisi. Hierarhija je ustava in ustavni zakoni, potem so ratificirani mednarodni predpisi, ki so nad našo zakonodajo, tudi po naši ustavi, so naši zakoni in tako naprej. Ustavni zakon to ni. Ko gre za pristojnosti Evropske centralne banke, oziroma ko gre za pristojnosti centralne banke, je tukaj omejena suverenost, ampak ta omejena suverenost
ne pomeni, da je treba prej, preden ti neki postopek sploh začneš, preden začneš obravnavo nekega zakona, dobiti dovoljenje, da to lahko delaš. Mislim, to je čisto hlapčevanje, hlapčevstvo, ki izhaja iz te klime, ki se je ustvarila in ki je se na najbolj nazoren način odraža v tem, da so našo hišo naredili invalidno. In glede na to, da je vlada padla oziroma da si skuša sama sebi, kot smo slišali včeraj, skrajšati agonijo, časa ni veliko. Naslednja sodba, ki bo priletela, kot smo slišali prejšnji teden, na šaltere Nove Ljubljanske banke, je težka 25 milijonov evrov. Tukaj se dneve prepiramo o amandmajih, ki so vredni pol manj. Tukaj pa in poslušali smo, delno sicer na zaprti seji, ampak to ni zaupen podatek, jadikovanje nad tem, da pa kaj pač mo, pa to so pač sodbe, treba je to izvršiti, kaj bodo pa rekli, pa nam bodo pa rubili, če ne bomo izvršili. Ljudje božji, jaz nisem verjel svojim ušesom. Imamo ljudi, ki upravljajo z slovenskim državnim premoženjem, ki ste jim dali pooblastila za to in ki trdijo v tej hiši, da je nezakonita sodba hrvaškega sodišča, ki je v nasprotju z mednarodnimi sporazumi nad slovenskim ustavnim zakonom. Je kje tule kakšna samozavest? Kje je tukaj suverenost? 10 dni je minilo, odkar smo vložili ta ustavni zakon, pa se vlada ni zganila, zdaj smo zbrali podpise za izredno sejo, pa predsednik državnega zbora še vedno cinca, ali bi to sklical ali ne bi sklical. Hoče čakati, da bo prej državni zbor razpuščen. Mogoče kdo rekel, kaj ima to veze z himno? Seveda ima. Ker če ni neke samozavesti, če je namesto te samozavesti hlapčevstvo, če je namesto zavedanja, da je prva naloga tako zakonodajne kot izvršne, pa tudi sodne oblasti, zaščita lastnih državljanov, potem šele drugih, ne, potem je res veliko vprašanje, zakaj lastno državo imamo. Torej, ko bomo tukaj zbrali dovolj razuma za resno razpravo o teh stvareh, in to je razprava o slovenski prihodnosti, in ko bomo sposobni zakon o himni, grbu in ustavi uskladiti slovensko ustavo brez kakšnih velikih prepirov in ideoloških seans, takrat bomo samozavest tega državnega zbora dvignili na raven, kakršno smo tukaj doživljali v času slovenske osamosvojitve, ko je dejansko šlo za biti ali ne biti. Torej, poleg davkov, gospodarskega okolja, socialne politike, reform v sodstvu in tako naprej, so te tri stvari ključne za slovensko prihodnost. Oziroma so predpogoj za to, da bodo ostali prijemi in ostala zdravila sploh delovala.